Pest for Soil, antagonisti mikrobov in biološka kontrolna sredstva, praktične informacije. Pozdravljeni, jaz sem Michael in v tem videu bom razložil, kaj so mikrobni antagonisti in kako jih lahko uporabimo kot biološka sredstva za nadzor nad boleznimi, ki se prenašajo s tlemi. En gram prsti vsebuje več kot 100 milijonov mikroorganizmov, pretežno bakterij, pa tudi aktinomicete in glive. Večina jih je saprofitov, kar pomeni, da razgrajujejo mrtvo organsko snov. Toda majhno število lahko okuži žive rastline in povzroči bolezni rastlin, ki se prenašajo s tlemi. Običajno jih imenujemo patogeni, ki jih prenašajo tla. Po drugi strani pa lahko druga skupina mikroorganizmov, ki živijo v tleh, ob pravih pogojih antagonistično vpliva na patogene. Znani so kot antagonisti mikrobov. Antagonisti mikrobov na štiri načine vplivajo na patogene v tleh. 1. Neposreden parazitizem in smrt patogena. 2. Tekmovanje s povzročiteljem za hrano ali ugoden habitat ali nišo. 3. Neposredni strupeni učinki na patogen s pomočjo antibiotikom podobnih snovi in 4. Posredni strupeni učinki na patogene s hlapljivimi snovmi, ki jih proizvajajo antagonisti. Kompost je posledica preoblikovanja organskih surovin z mikroorganizmi. Zato je lahko organski dodatek izjemno bogat z mikroorganizmi, vključno z antagonisti mikrobov. Pomembna skupina antagonistov v kompostu so glive iz rodu Trichoderma. Lahko razgradijo celulozo, pomembno sestavino rastlinskega materiala, ki se uporablja za kompostiranje. Ker so celične stene oomicet, kot sta vrsti Phytophthora in Pythium, prav tako izdelane iz celuloze, bo Trichoderma vplivala tudi na preživetje te skupine patogenov v tleh. Druga skupina pomembnih antagonistov mikrobov so bakterije iz rodu bacilov. So toplotno odporni in zato lahko preživijo visoke temperature v termofilnih kompostih. Zato dodajanje komposta v tla ne samo izboljša njenih fizikalnih in kemijskih lastnosti, ampak tudi obogati tla s potencialnim naborom antagonistov mikrobov. Rastline s svojimi koreninskimi izcedki oskrbujejo talne mikroorganizme s hranili. Zato je prst, ki obdaja korenine, tako imenovana rizosfera, še posebej bogata z mikroorganizmi. Ker morajo biti patogeni v stiku s koreninami, da jih okužijo, je rizosfera, ki vsebuje veliko antagonistov mikrobov, še posebej koristna za zaščito rastlin. Pokrivni posevki in zelena gnojila med postopkom razpadanja dodajajo dodatna hranila makro- in mikroorganizmom v tleh. To bo povečalo aktivnost antagonistov mikrobov v tleh. Supresivna tla so tla, v katerih nekatere bolezni, ki se sicer prenašajo s tlemi, ne razvijajo kljub večkratnemu gojenju istega pridelka in prisotnosti patogenov v tleh. V več primerih so to povzročili specifični antagonisti mikrobov v teh tleh. Izolacija in identifikacija takšnih mikroorganizmov omogoča, da dobimo visoko učinkovite antagoniste mikrobov. Po množenju jih je mogoče komercializirati in tržiti kot biološka sredstva za nadzor ali na kratko BCA. Sredstva BCA se včasih tržijo kot izdelki za zaščito rastlin. V tem primeru morajo dokazati svojo učinkovitost pri nadzoru patogenov, ki jih prenašajo tla, da se jih lahko registrira. Ker je ta postopek drag in dolgotrajen, se v nekaterih primerih BCA včasih tržijo kot ojačevalci rastlin, rastlinski stimulansi, organska gnojila ali podobni proizvodi. V tem primeru ni mogoče neodvisno preveriti njihove učinkovitosti proti bolezni, ki jo prenašajo tla. Sredstva BCA
se pogosto uporabljajo za zaščito semen ali rastlin pred zgornjo okužbo s patogeni, ki se prenašajo s tlemi. Glavna metoda uporabe je nanašanje sredstva na semena ali namakanje korin v sredstvo BCA tik pred sajenjem. Število komercialno dostopnih sredstev BCA je odvisno od države. Best for Soil ne promovira specifičnih izdelkov, upamo pa, da bomo spodbudili izmenjavo mnenj med izvajalci glede njihovih pomislekov o uporabi sredstev BCA. Zato ne odlašajte in stopite v stik z Best for Soil, če želite sodelovati pri ustvarjanju skupnosti, kjer se bo razširjalo znanje o sredstvih BCA.